Skomavčevi likovni dnevi na Resniku 2015 so 8. leto zapored obarvali začetek poletja in Jakobovi dni na tem delu Zreškega pohorja. Na koloniji je ustvarjalo in se družilo z domačini 7 slikarjev: Igor Banfi, Herman Gvardjančič, Andrej Pavlič, Janez Suhadolc, Boris Zaplatil, Nikolaj Ber in Tone Seifert. Kot je povedala predsednica turističnega društva Resnik Rogla Marta Močivnik, želijo s kolonijo prispevati k turistični, kulturni in drugi vsesplošni prepoznavnosti krajev Zreškega pohorja. Prav tako kolonija ohranja pesniško izročilo Jurija Vodovnika in je spomin na akademskega slikarja Marjana Skomavca. Vsako leto občina Zreče kolonijo pripravi v sodelovanju s soorganizatorji, turističnim društvom Resnik Rogla, kot Vladko Mohoric Zreče in medijsko hišo Radio Rogla Novice. Letos je bila tematska rdeča nit kolonije cerkev svetega Jakoba na Resniku. Med drugim so udeleženi slikarji obiskali Skomarje in Vodovnikov grob, članice Zreškega arta so obiskale njih, večerjali so pri koniški družini Tominšek, obiskali galerijo likovnih prijateljevanj, župan Zreč, magister Boris Podvršnik, je na zaključni razstavi po tradiciji častil lovski gola za vse obiskovalce. Ti so tudi prisluhnili ljudskim pevcem iz Zreč, si ogledali resniško cerkev, okušali župnikovo vino in se prijetno družili. Teče? Teče. No, Herman Gvardjančič sem jaz, prvi sem v tej koloniji, poznal sem Marjana Skomavca in zdaj po njegovi smrti so me enkrat povabili v to kolonijo. Prišel sem z veselom, ker je videl, da tukaj tudi prijetno okolje, prijetno hladno ob vsej tej vročini in se je dal tudi zelo in prijetno delati. Ker sem pa sam tudi pristaš pravzaprav koloniji oziroma tistih delavnic, kjer se goji nova krajina, nova podoba krajine. Sem z veseljem prišel sem in bo je nekaj prijetnih dni. Naredili smo relativno veliko, saj jaz, nekaj akvarelov pa nekaj risb. Skratka, se mi zdi, da je bila kolonija po tej in tudi sicerišnji oceni zelo uspešna. Jaz sem Boris Zaplatil, slikar iz Ljubljane. Ta kolonija, katero se zdaj udeležujem, je moja 57. Kar pomeni, da je na nek način moj jubilej, ker sem pač letnik 57. V teh krajih sem že bil, v glavnem na Zreškem slikarski koloniji, likovna prijateljevanja in tudi v Ločah. Tako da te kraji so mi dokaj poznani. Prvič sem pa seveda v Resniku. Organizator Tone Seifert nam je priporočal, tako kot običajno na slikarskih kolonijah, da bi se držali tudi nekaterih motivov, ki so v naši okolici. In eden izmed najbolj simbolnih motivov je vsekakor cerkvica za nami, ki smo si jo tudi ogledali od znotraj in seveda okoli. Najlepše pri tej cerkvici je vsekakor ta monohronost, zapravo nebarvitost, in izredno zanimiv zvonik, tako da sem na svojih slikah to upodobil, sicer v izrazito modri barvi in strukturi, ki sem jo dobil na ta način, da sem nalepil tekstilne koščke na platno. Kolonija kot taka seveda je zelo lepo povezana z domačini, ki so izkazali veliko gostoljubnost, kulinarično in tudi vinsko raznolikost, kar je seveda nam slikarjem vedno v prijetno doživetje spoznali, kar precej ljudi, ki jih že poznamo, pa tudi nekaj novih. Ker pa seveda ta stara šola omogoča zgolj spanje na skupnih ležiščih, nas je bilo seveda številčno manj in predvsem seveda moška zasedba. Meni je bilo kljub vsemu seveda zelo prijetno in upam, da tudi naša razstava in naša dela odražajo to, da je bilo lepo. Thank you.
Dobar dan in prisrčen pozdrav na osmih Skomalčevih likovnih dnevih na Resniku. Družijo nas slike, druži nas naš pohorski pesnik Jurij Vodovnik. Druži nas, da smo ponosni Slovenci in ponosni pohorci. Zato naj uvod k zadnjemu uradnemu dejanju letošnjih Skomalčevih likovnih dni na Resniku zazveni slovenska ljudska pesem. Ker pa vem, da na Resniku so doma tudi mnogi odlični, dobri pevci, ne bo čisto nič narobe, če boste jim pritegnili zraven. Prav lepa je resniška fara, prav lepa je resniška fara, prav lepa je resniška fara, še lepši je za en dan pridružili tudi domači slikarke in slikarji, člani Zreškega Arta. Tatjana, Silva, Majda, Vojko, Ana in Marija. Tudi vsem vam prijazen pozdrav. Tudi letos so organizacijske moči združili občina Zreče na čelu županom magistrom Borisom Podvršnikom. Pozdravljam vas, gospod župan. Z nami je tudi Bojan Podgrajšek, poslanec državnega zbora.
Pozdrav vitanskemu županu Mirku Polutniku. In pozdrav tudi zreškemu podžupanu Drago Šešerku. Možje v belem danes. Še smo pri organizatorjih. Glavni so seveda domačini. Turistično društvo Resnik Rogla, na čelu z gospo Marto Močivnik in krajevna skupnost Resnik. Pomagajo pa tudi člani KUD-a Vladko Mohorič z Reče, ter sodelavci Novic in Radio Rogla. Besedo dajem predsedniku krajevne skupnosti Resnik, gospodu Borutu Pačniku. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, v imenu krajevne skupnosti, pa v Martinem imenu, ki je danes odsotna, se bo pridružila malo poznaj. Rad bi pozdravil vse, posebej naše likovnike, ki so bili ta teden naši gostje in so z nami ustvarjali, mogoče malo tudi dopustniško. Rad bi pozdravil tule goste v prvi vrsti, mislim, da Alenka vse predstavlja, ni treba posebej. In pa seveda rad bi tudi naše krajane izpostavil, ki pripomorejo z vsem, da sploh lahko speljamo ta likovna prijateljevanja. Posebej bi tu izpostavil tudi gospoda župana, ki ker je nagonilna sila, da to spravimo pod streho in s finančnimi sredstvi in tudi drugače. Želim lep večer na Resniku vsem, da speljamo ta radni del in pa potem tudi malo se podevatiramo in malo podružimo še naprej. In z moje strani lep večer vam želim in hvala lepa. Hvala, Borut. Čudoviti dnevi na Resniku. Seveda pa nas je vse te čudovite dni špegal tudi naš Marjan Skomavec. Ponosen je bil, da je Slovenec in tale bi mu bila pogodu. Thank you.
bili obe pogodu. Domen Jošenak danes za vas v pohorski noši. Naj povem, da je tudi Domen že veliko let povezan z Resnikom, saj tukaj pripravlja finale pohorske cokle. Letos pa je v dogovoru z domačini prevzel tudi zabavni del Jakobovi dni na Resniku. Zabava z več ansambli bo že v nedeljo 26. julija. Jakobove dni na Resniku začenjamo prav s Komavčevimi likovnimi dnevi. In letošnja tema s Komavčevih likovnih dni je bila cerkev svetega Jakoba na Resniku. Slikarji so zato v branje dobili Vodovnikovo pesem z naslovom O cerkvi svetega Jakoba. Ker je pesem ohranjena samo v rokopisu, je še mnogi domačini tukaj z Resnika verjetno ne poznate. Kasneje si boste lahko prebrali celo. Prilepili smo jo tja Juretu v kotičku, z Radija Rogla je naš Jure seveda. Zdaj pa naj vam s pesmi predstavim samo par vrstic. Cerkve tako boge ni v našem kraju, kakor v Resniku je Jakobova. Dale svet Jakob je v svetem raju, cerkev pa za resničene velja. Če glih je majhena, pa je požegnana, tudi je romarska vmes. Ljubi svet Jakob, požegnaj, obvarji, varu šentjangersko svetih nebes. Sveče prižgane v oltarju gorijo, pa še nobeden nič ukup ne zvoni. Mašniki trije pred Bogom klečijo, pa še kadila pripravljen ga ni. Šele po ogen gre, pa še nič kam ne ve. Tudi v kapeli pri prvem evangeliji še od kadilnice poden sledi. Ta težek del je za mano. Torej, to je tudi odlomek, lahko si celo preberete tam v kotičku, kot rečeno. Cerkvica pa bo pol ure po prireditvi tudi odklenjena za vas, da si jo boste lahko ogledali. In boste videli, da danes ni nič več tako uboga, kot je nekdaj bila. Tudi Resnik ni več tako ubog. Vse več nas je, ki spoznavamo, da je ta kraj svojo lepoto, mirom in dobrimi ljudmi pravi mali raj na zemlji. Tudi Roman Žerjav, ki je na Resniku po 8 letih bivanja že skoraj da domačin in ne več vikendaš, nam bo zdaj le raztegnil mir. Thank you.
lepa, Roman. Zreški župan je tudi letos dokazal, da je v teh krajih turizem doma in da vsi Zrečani vedo, kako se obnašajo odlični gostitelji. In za vse nas je, v čast slikarjem in slikam na Resniku, danes naročil skuhati odličen lovski golaž. Ko končamo torej vsi na igrišče, kjer si ga bomo skupaj privoščili. Ja, hvala, Alenka, spoštovani gospe, cenjeni gospodje, dragi udeleženci, naši slikarji, tudi naše slikarke seveda, predsednik krajevne skupnosti, predsednica turističnega društva, soorganizatorji kot Vladko Mohorič, predvsem pa tudi gonilne sile iz našega Radia Rogla, torej Valerija, Alenka in pa seveda zahvaliti se moram posebej tudi vašemu direktorju Tomu, ki je danes ni tukaj. Je, Tomo, kje si? A, oprosti, si malo zamudil. Naši gostje, kolega Mirko Župan, naš cenjeni poslanec Bojan Podkrajšek, naš podžupan, Drago, domačinke, domačini, naši vikendaši in pa vsi ostali, ki ste se zbrali na tem pomembnem kulturnem dogodku, na tem našem idiličnem delu Pohorja, v tej resniški lepi vasici, tukaj, kjer je v bistvu hodil, domoval, pesnil, se pogovarjal, seveda tudi naš ljudski pesnik Jurij Godovnik, predvsem pa tudi naš slikar Marjan Skomalc. Na te osme likovne dneve tukaj na Resniku smo posebej ponosni. Mi želimo torej te pohorske vasice promovirati tudi na nek torej, način v smislu torej, kulturnih dogodkov in se mi zdi, da so takale prireditve, torej pika na i, našim torej pridnim čankanim močanom, torej kmetom tukaj gozdarjem in vsem, ki ustrajajo na tem našem lepem Pohorju, kjer je pa življenje malce bolj trdo, kot je drugače. In seveda želimo tudi na ta način pospešovati, bomo rekli, motivirati naše prebivalke in prebivalce, da ne odhajajo pretirano v dolino, da si ravno poskušamo z nekim policentričnim razvojem tudi to spodbujati, vendar lepa je tu življenje težje. Zato hvala vsem, ki ste pripomogli tudi k temu pomembnemu dogodku, predvsem našemu zvestemu Tonetu, Sefertu, ki je tudi gonilna sila teh likovnih prijateljovanj. Vidim, da so z nami tudi novi obrazi. Hvala tudi vam, pa tudi letos, ko smo že slišali, smo poskušali z našimi artukami popestriti ta dogodek, se malce podružiti. Žal mi pa en se opravičujem, da danes nismo mogli sodelovati pri kuhanju tega golaža, ker nas je pač počastil s vami obiskom predsednik državnega zbora Milan Brglez. Vidim, da je nastalo cel kup nekih novih stvaritev, nekaj tele prostore dobro poznam. Bravo, čestitam, zdaj, če grem tule okrog, zelo zanimive preslikave, bomo rekli, našega vodovnika, socialnih slik in pa našega okolja tukaj. In se mi zdi, da je to neka rdeča nit in pa trajna vrednost, ki bo ohranjena, torej ne samo nam danes tukaj, da to občudujemo, ampak tudi našim zanamcem kot neka trajna preslikava neke realnosti, pokrajine ali pa tudi bolj ali manj torej abstraktnih pogledov na to našo lepo pokrajino, na našega vodovnika in na vse te naše ljudi, ki tukaj živijo in pa delajo. Torej, iskrena čestitka, hvala vsem, predvsem našim slikarjem, pa tudi vsem ostalim, predvsem tem, ki sem jih naštel, torej brez Radia Rogle, domačinki, domačino turističnega društva, krajevne skupnosti, te prireditve ne bi bilo in predlagam, da kot Pohorci trmasto vztrajamo, otvoreni se srečamo na naslednjih 9 likovnih prijateljovanjih naslednje leto. Srečno! Gospod Županje, še povedi, če malce nastopate tule, tako da prosim, če pridete nazaj, da se zahvalimo še tako lepo imensko vsem slikarjem, ki so danes še ostali z nami, torej umetniški vodja in duša resniški družen Tone Sajper. Tone, najlepša hvala. Tone je naša konstanta. Konstanta našega Marjana Vodovnika, čestitke, hvala lepa in pa seveda z velikim veseljem bomo vas gostili tudi prihodnje. Hvala, Tone.
ustvarjali smo še profesor, tako da znamete, to ne, in ti ga tukaj počakaj, ker slika brez sebe ne bo popolna. Profesor Slovenske likovne akademije, ki se večno ukvarja z vprašanji življenja, rojstva in smrti, Herman Vardjančič. Torej panorami in vsega tega. In seveda računamo, da se še kdaj nam pridružite, ne samo na likovni koloniji, tudi v prihodnje. Hvala vam. Vidite, da ste izjemno ponosni na ta kraj, res resnično je lep. In tudi mi smo bili veseli, da ste nas sem povabili, kajti ta krajina pa res nudi kakšne motive. Hvala. Nadalje je ustvarjal tudi slikar, ki na svojih slikah hodi med slikarstvom in kiparstvom. Boris Zaplatil. Vse najboljš tudi prihodne, pa da se še daj srečo, mogoče tudi na resniku ali pa na našem fotorezorte. Arhitekt, oblikovalec stolov in profesor na Fakulteti za arhitekturo Janez Suhador. Torej, jaz sem se strogo držal predpisov, da se je treba ozirati kele k cerkvici in od cerkvice dobiti inspiracijo za slike. Poglejte, tole so moji izdelki. Takale je cerkvica v resnici za videti. To, kar vidite tam, je žal samo privid. Takale je pa v resnici. Večni navdih naših umetnikov. Naš častni gost, prav tako Nikolaj Berg in slikarja Andrej Pavlič ter Igor Banfi, pa se nam na svoj predstavljate oziroma predstavljajo samo z deli, ker so morali resnik že zapustiti in tudi za njen aplauz. Naj povem, da je gospod župan jim že izročil spominsko steklenico protokolarnega vina občine Zreče, vodovnikovega vina, če pa je bila dobra, pa bodo slikaji povedali vhodne in dobro. Mnogi veste, morda zdo še ne, Marjan Skomavc je bil tudi izvrsten bokser in državni prvak ter ugleden novinar iz sveta boksa. Zato danes med nami tudi bokserji. Damjan Šel iz boks kluba Slovenske Konice in Aljaž Venko. Pred kratkim se vrnil iz 5. mednarodnega evropskega turnirja oziroma mednarodnih iger v Bakuju. Tako da hvala lepa, da ste se vzeli čas in nas počastili z obiskom. Mimo grede, Aljaž, čestitke. In še ena prijetna dolžnost nas čaka. Kot smo rekli, nocoj se skupaj z udeleženci 8 Skomavčevih likovnih prijateljevanj na resniku na razstavi predstavljajo tudi ustvarjalci iz naših krajev. Turistično društvo Resnik Rogla se zahvaljujejo za povabilo. Gospa Tatjana Milosavljevič pa jim oznak dobrega sodelovanja predaja svojo sliko svetega Jakoba v Lans. Yeah.
Nasmehov, zahval o prijetnem druženju. Trenutkov z resnika. Vabimo vas k ogledu razstave, če si je še niste ogledali, in pa na nadaljevanje druženja. Gostitelji, turistično društvo Resnik in zreški župan so pripravili tukaj zraven na igrišču golaž. Upam, da ni preveč pikanten, glede na to, da je tako zelo vroče, sicer pa brez skrbi. Poskrbljeno je tudi za dobro kapljico, vinočasti, domači župnik Slavko Krajnc. Torej veste, da je požegnano z najvišjega vrha. Pa ne pozabite, da je zdaj cerkvica svetega Jakoba odprta tudi za ogled. Potrgajte si, te minute splača se. Čisto s tim ste prijazno vabljeni, da ostanete. Želim vam prijetno druženje.